Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi je bil moj gost Ignac Bakše. Pa prisluhnimo, o čem sva govorila. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Google Podcasts, Anchor, Spotify in na www.coffeeride.com. Takole, danes v moji družbi Ignac Bakše. Ignac, lepo pozdravljen. Živjo. Če bi srečal nekoga na ulici, ki te ne pozna, bi se mu predstavil, kaj bi rekel? Kaj bi rekel? Družinski človek, trenutno, z mlado družino, ki rad kolesari, na kratko. Zdaj, če bi pa malo časa, bi pa lahko tudi še kakšno zadevo več povedal iz svojih mladih let. Svojih mladih let, okej, okay, ja. Okej. Okay. Zdaj snemava podcast Coffee Ride, sicer kave trenutno nimava, ker nisem v kavarni, ampak ja, kakšno kavo rad piješ? Jo sploh piješ? Kakšno kavo imaš rad? Ja, pijem jo, seveda jo pijem. Najrajš pijem podaljšano. Okej. Okay. Okay. Imaš kak poseben način priprave kave doma, ali čisto tako? Ja, doma, okej, doma imam pa turško. Pač to bi rekel kar neko klasično, jaz rečem slovensko v bistvu, kar se mi zdi, da pač vsi tako skuhamo. Okej, okej. Tako da to je to, ne. Si mogoče vmes v kakšnem obdobju bil, kot radi rečemo, kavni snop ali pa kaj podobnega, si poskušal kakšne specialne kave, kakšne specialne priprave, ali te nikoli zelo? Pa niti ne, imam pa eno to kafeterijo. Kafetjero. Kafetjero, tako, tako, to imam, ampak si... Mislim, da še nisem lotil, no. Nisi si šlo, okej. Okay. Tako da, evo, me še čaka to, okay, to del. Okay. Zdaj, počasi bo minilo eno leto, oziroma, ja, v kratkem bo minilo eno leto, odkar si se odpravil na vožnjo po Sloveniji. Ogromno je že bilo napisanega, ogromno rečenega, ampak vseeno me zanima, rekel si, da je prvotno bilo to namenjeno eno, kot eno družinsko potovanje. Kasneje se je spremenilo, ampak kaj je mogoče bil ravno tisti zgib, da se je to spremenilo v eno tako resno zadevo, en tak resen projekt? Ja, tle bi rekel, da je vse en bil pri tej odločitvi malo vključen pač ženin brat, ker je mogoče razširil to mojo idejo, no, da bi se posnel dokumentarni film. In takrat je tudi on s to svojo ekipo predstavil svojo idejo, ki je bila zelo široko postavljena, ne? Pač, da bi se res to posnelo v smislu enega celovečernega dokumentarnega filma z dvemi, tremi kamerami, uno, dve, tri ekipe. In takrat sem jaz se mogel v bistvu odločiti, ali grem to narediti na tak način, ne? In izkoristim pač to priložnost, ki se je kar nekrat pojavila, ne? Ali pa pač nadaljujem s tisto prvotno idejo, se pravi, da gremo tudi en tak družinski slash športni dopust. In ja, no, takrat smo tudi ženo veliko debatirali o tem in smo, v bistvu smo se kar nekako skupaj odločili, no, da mogoče pa tako priložnost za izkoristiti pač in da gremo probati. Je superca, ampak vseeno, jaz verjamem, da vse ni šlo tako gladko, kot se mogoče zdaj sliši ali pa kot se je takrat slišalo. Kakšne so v bistvu bile tiste največje prepreke oziroma kakšna takšna stvar, na katero v tistem trenutku mogoče navdušenja ali pa tega, da se boš to lotil, nisi pričakoval ali pa nisi predvideval? Mislim, načeloma samo težave malenkost z svojo fizično pripravo, no, ker smo v tistem momentu težave z enim gležnjem, to je bila mogoče še največja prepreka, ki sem poleg srečejo sicer rešil. In to je bilo še pol leta pred dejansko začetkom projekta. No. Takrat nisem že vedel, ali bom zdaj to mogoče mogel sanirati kako dlje, ali se bo to vse skupaj zamaknilo in tako naprej. No. To je bilo mogoče prva stvar. Pol se je bo načeloma vse kar nekako lepo palalo. No. Pač, imel sem tudi dobro družbo okoli tega, no, projekta. Nekako se mi je vse poklopilo. Tako da se je vse skupaj sestavilo. Pač, kar lepo, no, moram reči, da je res nekih večjih težav nisem. Pač, ok, so pa tle vseeno, je potrebno neke prilagoditve bilo sprejeti v smislu družine in takih stvari, pač, ki pa se tudi zahtevajo, no, en del. No, sem pač, gre, potrpežljivo. Ampak nisi še dolgo kolesar?
Ne, res je. Ne. Nisem dolgo kolesar. V bistvu, ravno z tega vidika, koliko si se podajal recimo na pot, zdaj, če rečeva, v neznano, oziroma, ko nisi vedel, kaj dejansko pričakovati od samega sebe načeloma? No, se to je bil pa tudi nek cilj, ne, v bistvu. Aha. Da sem jih to začutil. No. Sem, mogoče tle bil ta del pri odločitvi, ne, tudi. Ali bom zdaj rabil okoli sebe, neko ekipo, neke ljudi, ki me bodo gledali pri tem, ko bom jaz pač ta nekega samega sebe spoznaval, kakorkoli že. Ali ne, ampak ok, sem se vseeno odločil, da ja in ja, mislim, ne vem, mislim, to so taki občutki, ki jih je kar težko v bistvu mogoče takole povedati v stavku ali pa dveh, težko povem pač. Ja. Kolikokrat vmes si želel končati s projektom? Oziroma, še preden se je začelo, kolikokrat ste je bilo mogoče toliko strah, da si rekel, oh shit, to pa zdaj. Ja, je bilo parkrat, par momentov takih, ko nisem bil siguran. No. Mogoče tudi le zadeva, da sem dosti tak ziheraški človek in imam rad stvari nekak splanirane vnaprej. In če mi takrat kaj ne gre, takrat znam pol, malo zapaničarno. Ampak, dobro, zguraš take momente. Ja, začel si torej lani 11. junija in zaključil v bistvu v 9 dneh. Planirano je bilo 10 dni. V bistvu si rekel, da je tisti zadnji del poti bil še najlažji, koliko se spomnim in zapisal. Ja, mislim, tle tako, zdaj, 10 dni smo imeli, ni za to, se pravim, spet sem bil preračunljiv, vse sem si splaniral, rekel sem, en dan bomo za backup in ne bom rekel, da bomo 9 dneh, čeprav sem v resnici pa tihom hotel 9 dneh narediti, ampak sem rekel, lahko pride nekaj vmes, lahko karkoli, slabo vreme, slabo počutje, en dan si dam v backup, ne, ki ga pač nisem pol porabil. K tem je pa sigurno pripomogla tudi družba, ne, pač na poti in tudi ta kolega Anže, ko je pač mi skoraj polovico tras odpelil, no, z mano tudi pripomogl, ne, se pravi, tudi zadnje 2 dni je bil poldoton prisoten, tako da je to bilo veliko lažje, no. Spremljala te ena snemalna ekipa? Ali več? Dve. V bistvu, okay. Oziroma dve plus dron, no. Oziroma tako je bilo. En džip, kjer sta bila dva kamermana not, kamera ena, kamera dve, pa en avto ekipa z dronom. Pa še pol tretji avto s producentom in tako. Ok. In kdaj je prišlo vse skupaj do tega, da se je letos film zavrtel na Expo v Dubaju? Je zdaj en tak velik preskok, ampak vseeno. Tako je lahko, da ja, ne vem, mislim, tle je tako, zdaj pač ta ekipa Vihar Media je itak sestavljena iz večjih posameznikov, ki pač delajo take in drugačne projekte na tem področju in imajo tudi veliko poznanstv in vez. In nekak se je pojavila ta priložnost, tudi producent David Rade je pač izpostavil enkrat, da ima eno vezo s tem Expojem v Dubaju. Na začetku se to meni zdelo še pač dobro. Nepredstavljivo. Je pa tudi tako, ne, pač Dubaj je bil res izredno dejanje marketinga in tako pač okay. V tem smislu bolj. No. Zato, ker pač vseeno je tako, ta film je res tako za kino dvorano, ne, da pač ti vsedeš, imaš mir in ga gledaš. Pač ni veliko ljudi, ima pač oziroma veliko ljudi si misli, da pač je to tak en travel video, ki ga imaš zadnji na ekranu pa malo gledaš, ne, ampak pač ni, ker ima neko zgodbo, ker dejansko je nekak tak gledljiv, no, na drug način. Tako da nisem nek promocijski video Slovenije, ne, in tudi mogoče bi rekel, no, to je čisto na moj osebni pogled, ni tako pasal pač tam sam kontekst, ker je bilo polno nekega dogajanja, ne. Okay. Ampak vse je bilo pa super izkušnje, pač kakorkoli že en dan prej smo pogledali ta trailer, no, v tem smislu je bilo super, ker pač se je to kar dosti ljudi videlo, tudi da je Pogačar je videl, ker je bilo prav zanimivo, da se tam z njim govoril, da se nisem nikoli mislil, pač. Ja, tudi jaz sam, pol sem ga celo ujel, no, poleg tega, da ima on itak 1000 ljudi tam in več, no, ki ga non-stop grebejo z rokav. Jaz nisem hotel biti ta in sem ga komil nekaj tam zadi in sem rekel, lahko sem prosim eno besedo več, ne, kaj si misli, tako da se saj malo dobo tega feedbacka, pa ja, no, v glavnem,
to je to. No. Zelo zanimiva izkušnja, drugače. Pač, odločili smo se, da to gremo definitivno narediti, pilka je bila. In ja, ne, ni nam žal definitivno. Nič. Zdaj, ko je dokumentarec oziroma film že narejen, že bil nekakrat predvajan, ko nazaj pomisliš, preden se je vse skupaj začelo snemati, kaj si mogoče pa ti pričakoval od njega, oziroma kaj, kako se je odrolal recimo v tvoji glavi? Je te v katerem trenutku presenetil mogoče ali pa mogoče spomnil na kako stvar, na katero nisi bil pozoren med vožnjo ali pa si jo kasneje mogoče pozabil, ker ja. Mislim, načeloma, ja, mislim, seveda. Presenetil me je v smislu, da res je tako začutiti, da je dost sproščeno. No? To mi je mogoče presenetilo, ker vsem pred kamero se ponovat nisem počutil tako sproščenega, no? Ker sem pred leti večinoma jaz snemal koga prej, kot da sem bil jaz na posnetku. No? Tako da tle sem bil to presenečen, da je vse skup tako izpalo, da mi ni bilo niti bedno pač se gledati, kar mi je bilo vedno do zdaj. No? Tako da to pa, ja, mislim, odličen film je bil. No? Zdaj, res je tako, to je ena taka stvar, ki se ti pač tako zgodi in si zdaj, mogoče veš, ker nisem tak človek, da bi se ful rad ven metal, ne, po domače povedano, mi je bilo kar malo težko, ne, kakšen, okay. Kako bo to pač zdaj izpalo, ne, kako bi se to sprejel, ne, ampak sem bil ful presenečen, tako da res dobro delo so naredili, zadeva je dejansko zanimiva, ker sem na to sem mogoče pomislil, no, da pač, ali je lahko, verjetno je zelo lahko gledati 2 ure film v kolesarjenju, ki je dolgočasen, ne? Ker pač tudi. 2 uri samo nekdo kolesarja. Ne? Ampak dejansko je zelo zanimivo. Tudi pol po feedbacku doma v Šentjerneju, ko je bila predpremjera, so bili res vsi polno odušeni, tako da sem bil prav zelo pozitivno no? Tako presenečen. Ravno to je v bistvu moje naslednje vprašanje oziroma moja naslednja tema, da sem zasledil, da si delal kot prostovoljec, kot snemalec in pa montažer, če sem pravilno našel informacije. Me zdaj zanima, koliko si pa sam v bistvu bil vpleten tukaj pri filmu v montažo. Glede na to, da si rekel, da te je vseeno presenetilo, bi rekel, da si mogoče kak korak nazaj stopil pa prepustil zadeve. Ja, definitivno. Definitivno, no, mogoče tle je bilo to. V štartu sem mislil nekako tako idejo. Jaz bi malo posnel en tak klip, ne, dejansko bil tak klasičen YouTube video, ne, bi rekel, ne. Joj, kako je lepa Slovenija, gremo jo prekolesariti, ne. Pa da bi se spet lotil malo tega montiranja, pa malo snemanja, pa tako, ne. Ker pač že par let se s tem več ne ukvarjam. In ja, no, zdaj pa pač ta film šel na tako široko plat in to je pa pač malo drugačno. To pa zdaj, jaz sem šel sicer 2-krat oziroma ali 3-krat sem šel v fazi postprodukcije zadevo pogledati. Ampak to so dejansko tam montirali v Agrafeteju, ljudje, ki pač to res obvladajo, z orodjem, ki to pač res dobro dela. In ja, pač sem rekel, vi sem delajte in ne bom se več veliko pletal, ker pač to je out of my reach. In si šel v bistvu razmišljati o kakšnih novih projektih, o kakem novem izzivu. Zdaj, ponovno. Našel sem informacijo, da je bilo nekaj rečenega, da se že pripravljaš na neke nove stvari. Zdaj pa ne vem, koliko so to preverjene informacije, resnične. Prepuščam mislim, tebi. Ja, pač, seveda najprej se moram ženo to zmeniti. mislim, drugač, ja, sigurno si želim še kaj. No? Je pa res tako, da mogoče za eno fazo malo bolj v izi, sem malo posvetim v družini, no? Pa mogoče kaj kasneje, ker se mi zdi, da je kolesarjenje vsem tak šport, da ga res lahko tudi rekel, neka leta zavlečeš, pa takrat če ti izkoristiš. No. Ampak ja, bom pa probal biti vsem čim bolj aktiven, kot se da. Mogoče nekaj na take krajše evente. No. Zdaj sem bil na tem Human Fish, gravel, dirki 3-dnevni. Potem, ne vem, mogoče na ta Istra Land, no, tu zdaj malo gledam, če bi mogoče se tle. Pač pa tako, no, neke take gledam vikend variante. No. Definitivno pa ne, kaj je zadljeno. To pa trenutno ne. Razumem. V bistvu, kar me zanima je, mogoče, malenkost nenavadno vprašanje, ampak morda v čisto kakšnem drugem aspektu, ne kolesarskem, kaj v bistvu ti je
recimo dokumentarec prinesel. Rekel si, da se ne rad izpostavljaš, ampak vseeno neka medijska prepoznavnost je nastala. So mogoče se kakšne druge, kaj pa vem, priložnosti iz tega rodile? Mislim, tako, da bi glih rekel priložnosti, ne. Je pa en del mene mogoče malo drugače začel razmišljati. No. Ampak vseen, jaz rad prepustim tako tudi času, no, da naredi svoje, tako da ne bi za nekaj preveč forsiral. Ker tudi ta projekt, si pravim, se res sam od sebe tako razvil in to mi je bilo pač tudi ful všečno. Da pač je kršlo je eno za drugo, kar valilo se je, pač ideje so kar kapljale eno za drugo in sem videl, da se mora tako se dobre stvari pač rodijo. Tako da bi tudi tle zdaj bom kar postal, ne bi se preveč zdaj izpostavilo. Verjam pa, da bi se lahko, no. Po moje bi lahko, če bi se le malo bolj potrudil. Ja. Če ampak, bi bil druge vrste človek. Bi... Tako. Ne, pa tudi tako, sem trenutno dost stabilen, tudi pač službo imam redno zaposlitev in doma familijo. Bajto sem šel prenavljati, ne, zdaj pač stvar mora odležati. Razumem. Ja, tako da ne moram zdaj, ker s kolesom iti še obkrošiti, ne vem, karkoli. Ne, ja, ja. Zdaj, ko pogledaš nazaj, je mogoče kakšna taka stvar, ki bi jo spremenil v mogoče fazi priprave ali pa potem same izvedbe, je bil kdaj tak trenutek, ko mogoče zdaj pomisliš, ne nujno, da v tistem trenutku, da bi bilo fino kaj spremeniti. Ja. Mislim, bi kaj spremenil. Spremenil bi, mislim, če zdaj trenutno razmišljam, bi spremenil, tako da probo še en dan hitreje odpeljati. Aha, okej. Okay. Ne, drugače, spremenil bi mogoče res to, drugače bom rekel, no, to je malo za šalo, malo za res, ampak lahko bi traso še bolj ob mejo spravo, ampak ta naša Slovenija je res tako razgibana, da pač zmeri obstaja še ena pot, ki je pač še bolj zahtevna, pa še bolj na klancu, pa na hribu, pa nedostopna. Ampak ja, če bi pa hotel res, no, se pravim, bi rabil mogoče tudi malo drugačno opremo, pa kakšnih 10 dni več pa moje. Okay. Ja, pri tem vprašanju sva v bistvu cel čas govoriva o kolesu, o kolesarjenju. Kakšno kolo voziš? Imaš več koles? Je samo eno pri vaši hiši? Mislim, zdaj imam pač to eno, ki je v bistvu obkrožilo to pot, mislim, to našo državo. Uh-huh. Ki je bilo tudi namenjeno temu, no, in je bilo tudi malo bolj dodelano in mi res dobro služi in mi je res kot ulito, bi rekel. Tako da večinoma časa preživim na njem, pač to je čisto en gravel kolo. Pač ok, imam pa še eno specialko na trenažer preklopljeno, da kadar se ne da zvonaj, pa noter malo in to je to. No. Ok. MTB še nijem, no. MTB še nimaš, ok. torej tisto N plus ena pravilo. Ja, okay. Ja, kaj pa pri fotografiji? Kaj najraje fotografiraš? Zdaj, mislim, to je čisto tako eno zelo, zelo splošno vprašanje, ampak vseeno, glede na to, da si rekel, da si ljubiteljski fotograf, so to portreti, je to narava. V bistvu, kje si se mogoče sploh navdušil nad fotografijo? Fotografijo sem se že navdušil, v bistvu, čisto v teh študentskih letih. Tudi sestra si dosti fotografije ukvarjala, no. Pa tako, nekako mi je bilo dobro ta izhod, no, pač na nekam na samo, no. Mogoče bolj fotografije pokrajine, pa takih stvari, pa kakšne ulice, ampak mogoče ne portret, no. Zmeri me je to malo odbijalo, no, to fotografija portretov pa ljudi. Nekako mi ni bilo najbolj pri srcu, tako da zmeri kakšne take, ali mogoče kakšna arhitektura, pa kakšne take stvari. Ampak ja, sej, pač fotografija samo po sebi že tako svobodna, da v bistvu se težko nekako se usredotočim. No, dost svobodno sem meri razvejišlo, kar mi je palo na pamet v danem trenutku, pač to je to. Ja, tako no, je pa res, da zdaj fotografija zmanjkuje mi časa, ne. Bi rekel. tako da... Kaj pa združevanje, kolesarjenja pa fotografije? Ja. Ja. To je težko, ne. To je v resnici dosti težko, ne. To se mi je zdel tako ful lepo, ne. To sem mogoče, evo, to je mogoče stvar, ki sem jo tlele najbolj
izkusil, no, da je to zelo težko skupaj združevati. Ne. Zato, ker, mislim, eno je kolesarjenje, ne, in fizično, iskanje fizičnih mej samega sebe, ne, eno je pa pač, da greš ti lagano okolj, pa se vsake 100 metrov staviš, pa fotkaš, ne, sem pol, ne moreš drugega delati. Tako da, oboje je zelo težko, no, tako da tudi sem na sami poti, recimo, nisem veliko fotko sploh, ne. K sreči sem zraven poleg svojega fotoaparata, no, še enega analogca, ki mi ga en kolega posodil, ki mi je bil veliko bolj priročen. Jaz sem ga moral lahko v žepu in je bil tak point and shoot. Zato pa je, no, to je mogoče. Tako da zdaj telefoni malo v bistvu ni čujejo ta moment, ne, zato ker so preveč enostavni, ne, pač se furaš in slikaš in daš v žep in je konc. Ne. In ne boš nosil na hrbtu pač kilo pa pol. Čeprav eni se najdejo, ki tole nosijo, ja, na zraven. Nim pa vsaka čast. Probu sem, ne. Jaz sem dejansko, nisem vsak dan mogel voziti, ne. Ker mi je bilo tumač, ja, preveč naporno mi je bilo to voziti. Tako da sem pol kak dan ženi pač v avto vrgo, takrat, kadar smo se srečali s familijo na poti, sem pol na koncem, ker sem rekel, dej, ne bom jaz. Ker je sploh škoda, vreme je bilo v piko, pa sem pogledal fotke iz telefona, pa iz fotoaparata, pa sem praktično ni primerjal. Enake. A so, aha, ok, mislim, enake, dobro. Ja, ja, razumem. Podobne, no, dobro. Ajde, še vse en, vidiš razliko, ampak le, takole, če jo damo, pa je, ja, skoraj kar približno jeste. Ja, mogoče za takšne izlete so primerni coffee ride. In ravno tu je vprašanje, kateri je tvoj ultimativni coffee ride? Že imaš kakega? Ja, mislim, je kakaj taka trasa? Je, ena trasa je v bistvu Ktašči, ne, imam ta coffee ride in to pač čist klasičen nedeljski coffee ride na kofe Ktašči. Ampak ja, mogoče bi si želel še kakšen kilometer dlje, ne, ampak vse ponovat si tudi vzamem, ne, kakšen kilometer dlje, če je le prilika. Tako da ja, v nedeljah hodimo, no, Ktašči na kosilo, so enih 35 km stran. Tako da pol, tako malo skombiniram, da. Razumem, ja, razumem. Vem, da se ni s tem zahvaliti, ampak nisem še uspel ujeti projekcije tvojega filma. Preden sva začela tole snemati, sva govorila, da se boste ravno kar zgodili dve projekcije, pa ti tukaj kar predajam besedo, da lahko mogoče povabiš poslušalce, poslušalke. Ja, kam naj pridejo? Oziroma, pridemo. Super, ja, mislim, zdaj je film se končno zaključil in zadnja faza je bila končana, tako da res smo veseli, pač da je lahko končno film predstavimo širši javnosti in smo zato pač kar dve projekcije zbrali. Ena je 4. junija v Kulturnem domu Krško ob 7. zvečer, druga pa je 12. junija prav tako ob 7. zvečer bo pa v Kulturnem centru Janeza Trdine v Novem mestu. Zdaj, mogoče smo, zakaj smo bili spet dve, ne? Mogoče zato, ker režiser Rok Sanda prihaja iz krškega konca, ne? In je tudi nasplošno bolj kulturno usmerjen človek, no, zelo priznan tudi gledališnik in pisec besedil. In smo zato hoteli v Krško občino to postaviti, da tudi ta njegova publika spozna ta film, ne, med tem, ko v Novem mestu, pa bo recimo bolj namenjena že malo bolj športnem delu občinstva, ker se bo itak že bližala tudi dirka po Sloveniji. Tudi eden podpornikov glavnih je bil tudi gospod Bogdan Fink, direktor dirke. Tako da bo tudi on prisoten in upam, da tudi ostala, no, športna in kolesarska druščina v Novem mestu, tako da vabljeni, pač kjerkoli vam bo bolj odgovarjalo. Ja. Absolutno. So še mogoče v kakšnih dogovarjanjih kakšne druge lokacije ali še zaenkrat? So, ja, zdaj pač en datum tudi že imamo, no, septembra, potrjen, mislim, da na Prekmurju nekje, pa počas se zdaj dogovarjamo naprej, no, ampak smo pa zdaj najbolj fokusirani na te premiere, da dodamo čez, ker tudi s tem bo, ne, no, en velik kamen se odvalil od vseh in produkcije in od mene, no, posledično, ker tudi verjet nekak to poglavje zaključil, bi rekel. Super, super, super. Ignac, pri koncu sva, mogoče še samo ena taka zaključna misel ali pa nasvet za vse poslušalce in poslušalke. Prvo, kar ti pade na pamet, je kaj takega? Pah.
Tukaj mora zdaj čim bolj pametno izpasti. Nisem, ne. Tako mi rekel, ko zdaj že skozi govorim. Ne. Pač, bolj svobodno moramo razmišljati. Ne. Preveč smo zatopljeni v vse te... preveč nas nekih stvari omejuje, se mi zdi, ne, na splošno. Tako, to zdaj ful ugotavljam. Ne sem zaradi kolesarja, na splošno se mi zdi. Okay. Ja, tako da, free, freedom. Odlično. Ignac, najlepše ti hvala za tale pogovor. Ja, hvala tebi za povabilo. Ah, seveda, z veseljem. Ja. Ekola, to je to. Ni bilo pretežko. Ne, ni bilo, da. Upam, da je bilo okej, no. Ja, mislim, so bila vprašanja good? Ja, ja, da je bilo super, no pač. Če želiš Coffeeride podpreti, odklikaj na www.coffeeride.com/coffeeshop in z nakupom podpri delovanje podcasta.